Jo, skoro gang, dobrodošli v novem videu. Tokrat sem se odločil, da bom naredil en video z naslovom Day in my life, da malo vidite, kako izgleda moj dan. Odločil sem se, da to naredim na petek, zaradi tega, da vidite tudi, kako bi približen moj dan izgledal med šolo. Sicer danes se dogaja mečkan več stvari, tako da bojo v bistvu daljši stream, tako da mi je mogoče manj časa, ker kdaj grem tudi za vikej ven na kakšno pijačo ali pa tako naprej, tako da bomo videli, kako po fitnessu tudi v zvezi z vremenom, ker je napovedan dež in tako naprej. V glavnem, ura zdaj je 8.56, se pravi, zbudil sem se 15 minut nazaj. Idealno je, da se zbudim tam okoli 9, danes sem se mrčkam prej, ko bo v bistvu z mano tudi poseben gost in ta gost je Aljažek, se dobiva v fitnessu, tako da bo v fitnessu tudi malo skrat posnela. V glavnem, jaz ponad zjutri ne jem zajtrka, sploh če ne grem v fitness, zdaj, ker grem v fitness, ponavljati v fitnessu kupam kakšno proteinsko čokoladko, tukaj da imam mečko neče energije, ampak danes mi malo paše, da si naredim smoothie, tukaj imam zmrzen sadje oziroma maline, tako da sem bom smoothie naredil, pa bom pa vse prštimu, da prinesem kamero tja in tako naprej. Evo, zdaj, ko sem v bistvu naredil smoothie, bi vam najprej še rad povedal, kaj jaz v bistvu zjutraj naredim. Prva stvar, ki se zbudim, je itak, da grem na telefon, grem pogledat. Malo pogledam, če imam kakšne maile, pa grem na Instagram pogledat notifikacije, pa grem mačka na YouTube pogledat, pol, če mi sede, grem kaj pojes, ampak v večini primerih, če kaj pojem, je nekaj tazga lahkega, kakor smoothie. Pa danes, ker nimam zjutraj streama, grem zdaj v fitness, tam se dobim z Aljaškom. Povodite pa itak naprej videti, tako da zdaj gremo kar turbo na štima. Evo nič, jaz sem redi zdaj, da grem, ponad grem s kolesom ali pa s Tomosom, danes grem s Tomosom, takole evo. Pač razlog za to je, ker ne vem, a je pole, ker grem čez pole se pelem, a je slučajno tam mokro ali ne. Ker če je mokro, ne morem iti s kolesom, ker nimam nobenih blatnikov gor in sem pol cel blatnes, ker pridem domov ali pa ker grem tja kakorkol. Tako da danes grem s Tomosom, grem neverjetno hiter, celih 25 km na uro, ali v glavnem, to je moj prvoz za danes, upam, da ne bo dež, da me je slučajno namočil, sploh pa zdaj, ker imam kamero, tako da se vidimo v fitnessu, kjer bo tudi Aljažek. Evo folk, evo zdaj tukaj z mano ta poseben gost Aljažek, v glavnem danes poseben gost, tako, tako. Ni tako poseben, ampak ja, v glavnem danes bova delala triceps pa prsa. On je rekel, da dva tedna že ni delal, ampak bova probali biti danes to, v glavnem zdaj bova šli kar noter v fitness, pa bo tam pač malo birola, kako trenirava in tako naprej. Sam je stal, za mir v glavi in sexy rit je tukaj za vas Julian z Energy Fit. Ok, zdaj, ko ste videli, sva naredila prsa, oni sva jih ubila, ne vem, on je zdaj prvi želelo par teh vaj, tako da... Malo je, kar me malo steguje. Ja, tako da zdaj imamo še triceps, triceps imajo sam dve vaj, zato bom delal 4 sete, oziroma bova delala 4 sete. Jaz nemam ponad tam, probam 10 ponovitev, ampak tudi z 8 sem zadovoljen, tako da možete zdaj kar direkt na triceps. Evo nič, konca zdaj s treningom, oziroma za konc bo šla še teč, tako ene 10 minut, lih toliko, da ene, jaz ciljam, da na tam cca 150 kalorij še pokujem s tem utekom, pa je pa to to, pa gre Aljažek po svoje, pa jaz po svoje, pa se bo bolj verjetno videl doma pri meni. Zadobim še ženski audijens. Evo nič, zdaj sva konc z workoutom, jaz bom še tle en proteinski shake spil, pa pa vsak pičeva po svoje. Pa gre skorb. Na motorčko.
Evo nač, zdaj sem prišel domov, gor sem šel v bistvu sprazant ruzak, tako da se vse posuši in tako naprej dal stvari za oprat. Tukaj je zdaj malo tema, v glavnem zelo predvedate, kam grem, grem v studio. Ura je drgač 12, če še ne veste, tukaj bom luč pržgal. Pa tukaj zdaj prva stvar, ki vidite tukaj je tale Red Bull hladilnik. Sem lihnal Red Bulle, naročil mi jih bojo pripalalo, večinoma pijem zero ali pa no sugar, drgač pa borovnica, okus je tudi zelo dober, tukaj sem pa pol vrata za moj studio, zdaj ni najbolj pospravljen. Evo, takole zdaj izgleda, lučke na motoru v bistvu skos svetijo, takole zdaj v temi, če vam na hitro pokažem, pa pa tle, evo, te dve luči, pa pržgejo pač tole glavno luč, pa logo plus tele ledice, evo, tako da malo na hitro vidite zdajle preview, bo pa itak video, kako zgleda moj studio. Malo je razmatan tukajle po tleh, to zaradi tega, ker smo včer snemali, video spot, pač za musko, muska tudi pride, tako da mislim, da vam bo zelo všeč. V glavnem, zakaj sem zdaj v studiju? Zdaj sem v studiju zato, ker moram moram zeditati thumbnail, oziroma en mi je celo postal nek lep thumbnail, tako da mogoče nam rabu editati. To je Jurko, mislim da, moram še preveriti. Bom dal ta thumbnail, ker danes v polnoči je v bistvu event, zato bo tudi danes daljši stream, bo prišel čez polnoč. Tako da to, drugače pa, ker nimam zdaj nič za editat, bo v bistvu šla pol zabi na pijačo, tako da tole zdaj zrihtam, stream dam na schedule, pa gre pa zabi na pijačo. Evo, thumbnail imamo, tole bo thumbnail za danes, ki je v polnoči event, čeprav bo daljši stream, pa ne bo samo Fortnite, tako da gremo zdaj tole schedulat. Evo, vse, kar naredim za schedule, v bistvu imam tukaj leži itak zaznamk, kliknem na tale prvi zaznamk, dam tukaj le desno schedule stream, damo gremo kar en pač prejšen stream, damo reuse settings, da isto uporabimo, tukaj le bom zdaj zamenil naslov. Ariana Grande koncert ob 00. Tako da pač poudarimo najboljšo stvar, ki bo na tem streamu. In pa tale thumbnail je bil narejen ne od eno da sabo od mene, ampak od Jurkota, tako da pa dam tudi pač valjda njegov ime noter, mislim da ima on z nulo, tako da bomo dal, evo, tukaj naštimamo monetizacijo. Ja, reklame damo noter, mi tudi malo pomaga s tem, tako da kar sem zdaj še narabil nič drugega, visibility, naštimamo stream za ob 7, tako da tole je za YouTube stream, ob 4 imam pa v bistvu na trovotu, tako da boste vedeli. Evo, takole dan, oziroma, ok, zasrol sem eno stvar, bom hitro šel nazaj, thumbnail sem pozabil zamenjati, evo, tako da ne bojo zmedeni, bom hitro da tale thumbnail, evo. Tako da evo, takole je zdaj schedulen stream. Ok, evo, zdaj sva prišla domov s pijačo, oziroma danes nam je zasedil malo sladoled tam, kakor ste videli. Pa sva šla še v Mercator, vzel sem si dva kosa pice, pa dve sirovi, tako da imam za danes, za vmes, za med stream in tako naprej, ker je zelo dolga, od 4 do pol enih bom stream, oziroma vmes bo mačkam pauze, verjeta ne, pol urce. V glavnem, to je bilo to, zdaj bom pa imel jaz počas kosil, ob 2 imam ponad kosil. Za kosil imamo danes rižo narastek, bom mogoče kakšen footage sam pokazal, da malo vidite, kako to zgleda, če slučajno ne veste, kaj je to. Tako da pač ja, kosilo mi vedno dela babi, tako da babica so zakon. Tako da to, pol pa v bistvu bom verjetno malo chillo po kosilu, pa bo pa že stream na vrst. Evo, zdaj sem pojedel kosil, v glavnem zdaj imam tam dobro urco, mačkan več, da ima malo zase, ponad gre malo ležo to poisto, sem kaj na telefonu. Velika verjetna se, da bom danes tudi mogoče malo zaspal za kakšne 30 minut, zaradi tega, ker sem dost malo spal čez noč danes, tako da bom to naredil, pa se itak vidimo dol v studiju. Evo, zdaj sem tukajle dol v studiju, v glavnem, najprej bom malo pržgal kompe, malo vam bom zdaj pokazal, kaj v bistvu vse naredim, da sem pripravljen za stream. V glavnem, spal sem zdaj na ene 20 minut, lih to, da malo dobim energije, ker za streamanje rabim ful energije. V glavnem, prižgajam kompe, naštimam luči, zdaj sicer kamero imam tukaj gor na tej luči, tako da jo bom pol dal gor, ker zdaj ne pa snemam z njo.
Tako da boste zdaj le videli, poglavim drugač, začel sem streljati tudi na Trovotu, pač ekstra streme delam na YouTube, bo še vedno isto streamal tudi pol, ko bom imel šolo, bom v bistvu streamal 3 ure, kolikor je bilo ponavada, ne, zato da so lahko še videi zraven, probu bom imeti več videov, pa oba ekstra streme, ki bo izmed teh 3 ur, ki bojo naskažil, bojo na Trovotu, isto imam skor plazel v bistvu ime, tako da me lahko tudi tam followate, če hočete še več kontenta valjda videti. Tako da vam zdaj kar pokažem, kaj vse naredim. Prav, zdaj sem tukaj le prižgal oba računalnika, tole je streaming PC, tukaj imam pač Discord, danes bomo igrali. Zdaj le ob 4 imamo Pojo Closed Customer, je Berlinja zrihtil, tako da prva stvar, ki jo prižgam, je vedno za stream deck, da mi stream deck dela, se pravi, ko bo zaznanjal, se je tukaj zdaj prižgal. Imam tukaj le narejene mapce, tole imam za luči, evo, te luči so se zdaj prižgale, tako da imam pač lepo osvetlavo, da pač nisem čist otemnen, ali kako bi rekel. Pa imam tukaj le za YouTube, da mi direkt odpre. In bo tukaj zdaj odprl tole spletno stran, kakor sem vam že prej kazal, kjer imam pač te streame, a ne. To je zdaj sicer drugač za YouTube. Tako da, to vam kasneje rabil, sem zdaj pozdravil, da sem Trovo, da v glavnem grem tukaj na Trovo. Na Trovo to itak sam v bistvu grem live, pa je to to. Avtomatsko se ne rabim nič klikat. Imam pa tukaj v bistvu na svojem Discordu pač streamki, ki vam ga tukaj ne bom pokazal, ker pač pa lahko streamate na mojem kanalu brez mojega dovoljenja. V glavnem to, odprem OBS. Evo in zdaj imam tukaj le pač OBS takole zgleda, ponad začnem na alertsih, zato da imam temno, pa dam pol na starting soon. Ker starting soon imam ponad 3 minute, da pol pač med tem, ki se ljudje nabirajo, da pridejo v chat, tukaj imam chat, tle imam donacije in tako naprej. In v teh 3 minutah ponad pač pržgem na main računalnika OBS, če ga slučajno še nisem pržgal, zato da pač, ker je dual PC setup, da ga kaže na drugem streamu, ja imamo tukaj le OBS. Mi v bistvu sam damo full screen projector na Elgato, tako da to kaže. Tako da to je v bistvu vse, pa pa sam tukaj le kliknem start streaming in grem live in to je to. Tako da, zdaj bom pa jaz šel direkt live na Trovotu, ene 2 urci, 2 urce pa polno tam streamu, pa imam pa pol urce frej, pa gremo pa na YouTube stream. Ne vem še, kaj bomo točno delali na YouTubu, preden bo ta event. Definitivno je dobro, da sem kakšen 2 urci pred eventom že noter, zato je, ker za event so vedno zasedeni serveri, tako da pred tem pa mogoče kakšen dogrozljivko, ali tudi Fortnite, bomo videli, odvisno na bojo kakšni customi ali ne, tako da se vidimo po Trovo streamu. Jo, folk, kako smo vsi, pozdravljeni. Pušajo, pušajo. -100. Evo, zdaj le, me vidite tukaj, nočem kamere dolje imati v glavnem. Prvi stream smo končali, 2 uri smo igrali Fortnite, kasne pa malo tudi Creative. V glavnem, zdaj imam 1 urco frej, oziroma mečken manj. Tako da malo pojem, gre malo gor, se kaj zavi pogovarja, dala kar kol. V glavnem pa ene 15 do 6 bom spet prišel dol, da vse naštivam tako kot prej. Bom pa sam še s telefonom vam posnel, kako nekako zgledajo vsi moji ekrani, ki streamam. Tako da danes imamo od 7 do 1, tako da v bistvu vmes med streamom ne bom nič delil nobenih videov, sam pokazal vam bom tako, kar sem zdaj povedal, pa pol na konc po tistem streamu se bomo še videli. Tako da se vidimo 15 do 6, ko vam pokažem, kako približeno vse to zgleda. Evo, zdaj sem tukaj na telefonu, se pravi, na vrst bo zdaj le drugi stream, ta bo na YouTubu. Vam, kakor sem obljubil, se pravi tukaj, sicer sem že prej mačkam pokazal, ampak tukaj imamo pač kako zgleda, kaj bo na streamu, donacije, subscriberi in tako naprej, tukaj imamo live chat, pa tukaj tudi kaže dokaj, kaj govori in tako naprej, pa imam tukaj tudi v bistvu, opa, prsten dočas, pa imam tukaj tudi v bistvu še Spotify na tem PC-ju, da pa lahko tukaj pač štima musko, pa main PC, pač valjda karkol delam, kar vidite vi na streamu, je vse v bistvu tale monitor. Potem tukaj na drugem monitorju imam tukaj le število gledalcev, lajkov, pa tukaj pol pač v bistvu dam pauzo, zato da me ne motim, imam tukaj live chat, pač tako da če levo pogledam pa desno, v oboje vidim chat, pa imam pa tukaj na desni strani povati še Discord odprt, a pa če treniramo, imam mogoče kakšen drop map tle odprt, tako da tako nekako zgleda v bistvu moj setup, preden grem live, tako da zdaj bom šel live, pa se bomo pol v bistvu videli po temu streamu, se pravi okoli enih zvečer šele. Kako hudo, model. Jaz sem Rinko, sva prva. Ta še ni dance, a? To še ni dance. Evo, zdaj sem končal streamom, se pravi, ura je 0.56.
Tako da ena zjutraj, v glavnem danes je bil dolg stream dan, zdaj bom v bistvu še naredil za konc thumbnail. Zjutraj, ko nam stream ob 11. Ob enih je pa basket tekmo, upamo, da naši dobijo bronz medaljo, to boste vi itak že vedeli, a smo jo dobili, ali ne. V glavnem, upam, da ste tle malo videli, kaj vse se približno dogaja v mojem življenju. Zdaj, hotel sem tako, da ni preveč stvari, da je tako dejansko, kakor je moj življenje, nisem hotel zdaj kakšne ekstra stvari narediti, ker pač nočem lagati, da to delam v življenju, če tega ne delam. V glavnem, tako poteka moj dan, zdaj nekako veste, tako da hvala še enkrat, da ste gledali. Če še niste stisnili sub, stisnite sub, stisnite like, pa se vidimo v naslednjem videu. Užite. Ajde, čau, folk.